To smo dosanjali danes, ko polagamo temelji kamen. Nova, velika, prostorna, z možnostjo pregraditve na tri prekate, z možnostjo sprejeti tisoč in več gostov, s 500 tribunami, s plezalno steno, s tremi igralnimi igrišči za košarko. Bo pomenila za radgonski šport ponovni razvoj. Predvsem pa je to pomembno za našo mlado generacijo športnikov. Blizu 3000 kvadratnih metrov novih pokritih površin, namenjene športu ali ob športnim dejavnostim, vrhunskemu športu, množičnemu športu. Še sonček nam je naklonjen in prav je tako. Tako močno smo si prizadevali za ta trenutek, za ta velik dogodek, zgodovinski dogodek.